S pridobitvijo projekta dejavnosti informiranja in svetovanja za zaposlene v letu 2016 in hkrati tudi z projektom pridobivanja temeljnih in poklicnih kompetenc smo dobili tudi Ljudske univerze priložnost, da se še bolj povežemo z gospodarstvom, tako z majhnimi kot tudi z velikimi podjetji. V tem času se nam podjetja kar na široko odprla vrata. Predvsem smo zanimivi za tista podjetja, ki nimajo nekako vzpostavljenih svojih izobraževalnih centrov ali pa imajo relativno majhne kadrovske službe in ti posamezniki morda tudi nimajo dovolj znanja za to na tem področju. Za vstopom naših svetovalk oziroma naše svetovalke jim predvsem pomagajo pri samem na začetku morda motiviranjem zaposlenih za samo usposabljanje in izobraževanja. To je kar velik zalogaj, kako pripraviti zaposlene, ki so že dalj časa v neki organizaciji, da se ponovno usposobijo, da vidijo to prednost po pridobivanju novega znanja. V nadaljnjih korakih seveda je za samo podjetje pomembno tudi, da kako prepoznati tiste vrline, kompetence zaposlenih, ki so pomembne za sam delovni proces, ker le s tem bodo imeli, s tem boljšim znanjem, vkolikor delodajalec ve, katero znanje, katere sposobnosti ima posameznik, lahko tudi bolj prilagodi ta delovni proces in se bolj prilagodi samemu zaposlenemu. Seveda je pomembno na tem tudi to, poleg tega ugotavljanja, tudi mi temu rečemo kar priznavanje, neformalni znanj oziroma samo ugotavljanje in pa na koncu tudi vrednotenje. Dober zaposleni, kompetenten zaposlen seveda je edini ali pa eden izmed zelo velikih pogojev, če želi biti podjetje uspešno. Se pravi, brez kompetentnega, usposobljenega zaposlenega, da ima zaposleni tista znanja, za katera so za njegov delovni proces zelo pomembna, brez tega seveda ni uspešnega podjetja.